Pozdravljeni v oddaji Tema tedna. Na ta predbožični večer si bomo ogledali nekaj odmevnih tem iz prve polovice leta. Začeli bomo kar s primerjavo cen živil med Slovenijo, Italijo in Hrvaško, ki jih je naša sodelavka raziskala januarja. Decembra so kar nekaj prahu dvignili objavljeni rezultati primerjave cen slovenskih trgovcev z živili, tako imenovane slovenske košarice osnovnih in razširjenih živil. Pokazala je namreč, da so trgovci cene osnovnih prehranskih artiklov v primerjavi z istim obdobjem lani znižali tudi za več kot 90%. Na vlado so se po objavi rezultatov usule ostre kritike, saj naj bi trgovci cene živil v izboru košarice namenoma močno znižali, celo nižje od nabavnih cen. Tega seveda ni mogoče preveriti, saj trgovci nabavne cene skrivajo kot poslovno skrivnost. Kljub temu pa je nekdanji varuh odnosov v verigi preskrbe Igor Hrvatič opozoril, da objavljene cene vzbujajo sum nedovoljenih ravnanj. Boj trgovcev za kupce v sistemu, kjer je edino merilo uspeha dobiček, očitno ne pozna meja. Ker imamo kupci v Istri zaradi bližine dveh sosednjih držav možnost poleg domačih trgovcev obiskati tudi italijanske in hrvaške trgovine, smo se na Megafonu odločili, da se odpravimo v 3 izbrane trgovine v 3 sosednjih državah, da bi primerjali njihove cene. Za primerjavo smo izbrali koprsko trgovino Interspar, supermarket Coop Montedoro ter spletno trgovino hrvaškega Konzuma. Primerjali smo cene teh trgovcev za 30 artiklov, od tega 24 prehranskih izdelkov in 6 izdelkov za osebno nego. Med kupci v slovenski Istri že nekaj let krožijo govorice, da je najcenejše nakupe mogoče opraviti v Italiji. Druga govorica pravi o tem, da so hrvaški trgovci po uvedbi evra močno podražili cene. Kaj je pokazala naša primerjava? Začnimo z osnovnimi živili. Za liter trajnega mleka boste najnižjo ceno plačali v hrvaškem Konzumu. Mleko Konzumove lastne znamke K+, vas bo stalo 77 centov. Za primerjavo, v koprskem Intersparu boste za liter šparavega trajnega mleka odšteli 1,09 €, pri italijanskem trgovcu pa 85 centov. Naj poudarimo, da gre pri tem izboru za najnižje cene, ki smo jih našli na policah in niso označene kot akcijske. Jajca, maslo in kruh boste lahko po najnižji ceni kupili v Intersparu. Za 10 jajc znamke S-Budget boste tu odšteli 1,99 €. V Konzumu vas bo 10 K+ jajc stalo 2,45 €. Najdražja jajca ponuja Coop. 10 jajc vas bo olajšalo za 3,92 €. 250-gramsko pakiranje S-Budget masla ima v Sparu ceno 1,69 €, precej ceneje kot 3,40 € v Copu ali 2,65 € v Konzumu. Pri kruhu cene odstopajo še bolj. Najnižjo ceno za kilogramsko štruco ima Spar, 45 centov je vredna, medtem ko boste za kilogram štruce v Copu odšteli kar 4,70 €, v Konzumu pa kar 5,18 €. Za liter čvrstega jogurta v kozarčku vas bo najmanj olajšal Konzum. Plačali boste le dobra 2 €. V Sparu 2,40 €, v Copu pa kar 3 €. Pšenična moka in polenta sta najcenejši v Muđi. V Montedoru boste za kilogram moke odšteli 59 centov, za kilogram polente pa 85 centov. Bistveno dražja je cena polente v Sparu, 1,70 € za kilogram S-Budgeta. Riž in sladkor sta najcenejša v Kopru. Le 1,19 € vas bo stal kilogram riža S-Budget, medtem ko sta ceni za kilogram v Italiji in na Hrvaškem enaki, 1,99 €. Pri špagetih smo se odločili za primerjavo iste blagovne znamke, Barille. Kilogram špagetov številka 5 je po pričakovanjih najcenejši v Copu, 2,35 €, za 13 centov dražji v Sparu, najdražji pa v Konzumu, kar 3,69 €. Najbolj poceni sladkor boste našli v Sparu, kjer stane kilogram 1,25 €.
Le za 4 cente dražji sladkor iste znamke prodajajo v Konzumu, medtem ko je italijanski sladkor ocenjen na €1,59. Najcenejšo sol boste našli v Kopu, kjer kilogram stane 49 centov, medtem ko je drogina morska sol v Šparu za 10 centov dražja, paška sol v Konzumu pa stane 79 centov. Med zelenjavo in sadjem sta krompir in čebula najcenejša v Šparu, medtem ko sta v Kopu občutno dražja. Za korenje boste najmanj odšteli v Konzumu, rdeč radič in banane pa vas bodo najmanj stali v Kopu. Najbolj ugodno ceno za kilogram tuninega mesa v olivnem olju ponuja Špar. Tunina znamke S-Budget tam stane €8,05. Nekoliko dražja je tunina v konzervi v Italiji. Na Hrvaškem pa boste za kilogram konzervirane tunine odšteli €11,87. Piščančji fileji so najcenejši na Hrvaškem, le €7,55 za kilogram pakiranega mesa, najdražji pa v Italiji, kar €16,76 na kilogram. Liter olivnega olja je najcenejši v Kopu, €7,75, najdražji pa v Konzumu, kar €10,99. Za liter vinskega kisa boste v Kopu in Šparu odšteli enako, 69 centov, v Konzumu pa za 4 cente več. Za mešanico oreščkov in suhega sadja, sicer znano pod imenom študentska hrana, boste najmanj odšteli v Šparu. Tam vas kilogram stane €9,95. Bistveno dražja je študentska hrana v Italiji, kar €15,80 na kilogram. Pri toaletnem papirju smo ugotovili, da se standardi po državah razlikujejo. V Italiji je namreč težko dobiti 3-slojni papir, ki je pri nas najbolj popularen. Najcenejši so v Konzumu, kjer za rolo 3-slojnega papirja Daisy odštejete 21 centov. V Šparu 2 centa več, italijanski dvoslojni papir pa je najdražji. Ena rolica vas bo stala 64 centov. Čeprav nekateri trdijo, da so plenice cenejše v Italiji, je naša primerjava pokazala, da za eno Pampers plenico za otroka težkega od 4 do 8 kilogramov v Šparu odštejete 24 centov, 3 cente več v Konzumu, v Kopu pa kar 32 centov za komad. Pri pralnih praških smo se prav tako odločili za primerjavo enotne znamke. Najnižjo ceno za 1,85 kg praška Daš smo našli v Kopu, €13,49. Za slab €1,5 dražji je v slovenskem Šparu, skoraj 18 € pa boste zanj odšteli v Konzumu. Med izdelki za osebno higieno smo si ogledali primerjavo cen zobne paste Colgate Max Fresh, kreme za tuširanje Palmolive in šampona Head & Shoulders Classic. Zobna pasta je daleč najcenejša v Konzumu, krema za tuširanje in šampon pa v Kopu. Za konec seznama pa smo prihranili najbolj priljubljeno poživilo zahodnega človeka – kavo. Brez večjega presenečenja, daleč najbolj ugodno ceno za mleti kavi Lavazza Qualità Rossa in Lavazza Crema e Gusto ponuja italijanski Coop. Če primerjamo seznam najcenejših izdelkov, se najbolj izkaže Coop, ki je s 13 najcenejšimi izdelki zmagovalec. Sledi mu Špar z 11 najcenejšimi izdelki, na repu pa je Konzum, ki je ponudil le 4 najcenejše izdelke. Skupna vsota Šparove košarice je v celoti najbolj ugodna, saj znaša 150,35 €. Slabše jo je odrezal Coop, 156,12 €. Najslabše pa Konzum, kjer bi za košarico izbranih izdelkov odšteli 159 €. Potrdila se je torej domneva, da bodo cene na Hrvaškem najdražje. Nismo pa mogli potrditi teze, da so cene v italijanskih trgovinah nižje kot pri nas. Trgovci cene tudi pogosto spreminjajo, v tem trenutku pa je rezultat tak. Za naš izbor smo, razen kjer smo izbrali enotno znamko, izbirali najcenejše izdelke, ki pa najbrž niso tudi najbolj kakovostni. A to je že zgodba za drugo oddajo.
Nadaljujemo v športnem duhu. Februarja smo obiskali Judo klub Koper in se udeležili treninga inkluzivnega juda. Poglejmo. Vsak ponedeljek ob 19. uri se v najvišjem nadstropju Arene Bonifika v borilnici Judo kluba Koper zbere približno 25 do 30 judoistk in judoistov različnih starosti, kjer 1 uro trenirajo inkluziven judo. Vrata so odprta vsem, ne glede na njihove zmožnosti ali omejitve. V tem okolju lahko aktivno sodelujejo vsi. Inkluzivni judo ni nič drugega kot običajen judo. Judo je sam v sebi že inkluziven. Torej, bi rekel, v svojih osnovah, v svoji filozofiji nosi idejo vključevanja in ne izključevanja, nosi idejo sodelovanja, nosi idejo torej pomagati sočloveku, pomagati sotekmovalcu, da si boljši, bi rekel, tako v neki športni vadbi, tako kot tudi, bi rekel, z nekim svojim zgledom tudi v življenju. Tako da inkluzivni judo je običajen judo, dogaja se v običajnih klubih, dogaja se v običajnem športnem okolju, torej je šport tisti, torej v tem športnem segmentu tisti, ki združuje, povezuje, ni neka, bi rekel, neka lastnost posameznika, ki bi pač združevala, ampak je šport tisti judo. Z inkluzivnim judom so v Judo klubu Koper začeli že 30 let nazaj, leta 1994. Bili so prvi v Sloveniji, ki so začeli s to dejavnostjo, kasneje pa se je ta razširila po celi Sloveniji. Danes imamo že okoli 150 inkluzivnih judoistk in judoistov. Skupina entuziastov, torej skupina bivših judoistov oziroma še vedno judoistov, smo nekako po neki športni poti, svoji tekmovalni, videli v tem nek izziv, neko, bi rekel, vračanje tistega, kar smo od svojih učiteljev in trenerjev dobili na tem področju. Malo smo tudi profesionalno povezani s tem, torej delamo z različnimi ranljivimi skupinami. In to je bil nek motiv, nek vzgib, da smo s tem na Obali pričeli. Treningi potekajo čisto običajno. Oblečejo se v kimono, pred vstopom v dvorano se pozdravijo, umirijo in se nato posvetijo vadbi ter vsem načelom juda, ki jih poskušajo ponotraniti. Na treningu sodeluje več trenerjev, ki budno spremljajo judoistke in judoiste. Torej, jaz sem v inkluzivnem judu sem že od samih začetkov, torej od leta 1994. In nisem sam, seveda, tukaj nas je okoli 10 trenerjev, ki smo v vseh teh letih sodelovali, oziroma večina, oziroma skoraj vsi še vedno sodelujemo. In torej sam en človek tega nikakor ne more upravljati. Gre za skupinsko delo, gre za timsko delo, gre za ogromno nekih pogovorov, gre za ogromno nekih, ne bom rekel kresanj mnenj, ampak viden nekih situacij. Tako da vsa ta količina je ravno pravšnja, da nekako izluščimo tisto, kar je najbolj pomembno. Kvalitetna izvedba treningov zahteva od trenerja trenersko znanje in načela treninga, prav tako pa zahteva nekaj občutka za delo z osebami, ki morda ne zmorejo toliko, morda ne zmorejo tako hitro, tako močno, toliko, ampak to v bistvu ne zmanjšuje vrednosti tega, kar počnemo. Pristop trenerjev ni strogo tekmovalni, čeprav udeležencem inkluzivnega juda omogočajo tudi, da se tekmovanj udeležujejo. Tako je, ravno kar smo pred 2 tedni bili organizator državnega prvenstva v Kopru. In ja, tudi tekmovalni, tisti, ki si želijo tekmovati, seveda jim omogočimo, da tekmujejo. To seveda zahteva neke dodatne treninge in pa predvsem neko osebno motivacijo, da tekmuje. Nekateri si ne želijo tekmovati in s tem ni nič narobe. Tako da ja, vsa leta, pravzaprav zdaj že 25 let tudi tekmujemo, tudi v tujini. Naši judoisti so osvojili tudi kar nekaj medalj. Trenerji smo na to tako potiho ponosni, v bistvu ponavljam, pomembno je ta vključenost, da so tukaj, da so del tega športnega okolja, tega lokalnega, konkretno Kopra. To je tisto. Pomena vključenosti se še posebej zaveda trener Boris Švagel, ki v inkluzivnem judu deluje od leta 2008. Dokler nisem začel trenirati inkluzivnega juda, sploh juda poznal nisem. Je pa treniral moj brat, ki ima Downov sindrom, začel s Tomotom, mislim, da 30 let nazaj.
2008, s Tomom sva sodelavca v VDC-ju in malo je primanjkovalo trenerjev, majhni otroci in enkrat omenil, pač in jaz sem rekel, ok, športom se ukvarjam z judom, pa nikoli lahko ti pridem na trening pomagati. In sem prišel, tako da smo v bistvu prvih judo korakov učili inkluzivni judoisti. Anja Marjanovič, Ana Đulebić, ki je danes tukaj, Beno Osmančević, ki je danes tudi tukaj, Dimitrij Trobec, ki nažalost ne trenira več. In potem, čez ene par mesecev mi je Tomo pač omenil, da imajo člansko veteransko sekcijo, če bi prišel trenirati in se začel potem tudi člansko veteransko, tako da zdaj treniram inkluzivni judo, od takrat in hodim na veteranske treninge. Vključenost v inkluzivni judo ne le spodbuja telesni razvoj, ampak gradi tudi temelje za bolj pravično in razumevajočo družbo. Prvi je, da se jih destigmatizira. To je pač pri nas bil velik problem, ki ga osebno precej dobro poznam zaradi mojega brata. Ker tle ne gre samo za trening, za zdrav duh, zdravim telesom, ampak tudi za socializacijo. Mi smo zdaj sicer tu v Zgornji Bolnici, ko smo bili od spodaj, smo hodili čez telovadnico oziroma čez igrišče košarkaško-rokometne treninge, se pogovarjali z rokometaši, s košarkaši, z odbojkašicami, garderobe smo imeli tam skupaj, tako da so bili vključeni to. Po treningu smo šli na kakšen kafetle dol v ta Havano in je v bistvu to tudi en del socializacije. Učili smo ljudi hoditi na treninge z avtobusom in iti domov, da jih ne vozijo samo recimo starši. Tako da tle je od zadnje še en kup enega socialnega dela, ki je v bistvu nevidno, ampak je zelo pomembno. Z nami sta svojo naklonjenost do športa delila tudi judoista David in Beno, ki sta povedala, da judo trenirata že 30 let, in judoistka Vesna, ki judo trenira 2 leti. Sem bil evropski prvak na Nizozemskem, na Švedskem in uživam v tem športu. Kaj pa vam je najbolj všeč pri tem športu? V tem športu mi najbolj všeč gibanje in naša družba, naša populacija. Kakšni so kaj načrti za prihodnost, še treningov in tekmovanj? Še treningov in tekmovanj, še kako medaljo da dobimo. Treniramo tudi treningu, trenira Tomo, za včeraj treninga 18 let, socialne pijade v Kopru in da treniramo tukaj v Brani in da včeraj ta socialne pijade bio u dolu kulturno ozonje. Se udeležujete tudi kakšnih tekmovanj? Ja, jaz bil v Kopru, jaz sem obdalil drugo mesto. Kaj vam je najbolj všeč pri judu? Judo je dobro, jaz sem včeraj treninga, da sem včeraj pijada v Magcu, da je treniral v Tokiju. Se udeležujete tudi kakšnih tekmovanj? Ja, tudi. Kakšne uspehe si dosegla? Prej si rekla, da si zmagala? Ja, 2-krat. To na državnem prvenstvu? Na državnem. Kaj pa ti je najbolj všeč pri judu? Vse. Kakšni so načrti za prihodnost, da še treniraš in tekmuješ? Tudi. V vseh teh letih vodenja inkluzivnega juda je trenerje marsikaj presenetilo, priča pa so bili tudi pozitivnim rezultatom, ki so se pokazali pri udeležencih. Bilo je ogromno nekih dogodkov, nekih presenečenj v teh 30 letih. Mogoče se mi najbolj ostala v spominu ne toliko neka tekmovalni dosežki naših tekmovalk in tekmovalcev, ampak bolj to, da so določeni ljudje, ki so morda imeli neke težave ali pa jih še imajo, pričeli navdušeno hoditi, obiskovati treninge juda, torej da je bil prihod v prostor, v dvorano, velik korak za njih. To si včasih težko običajni ljudje, torej ljudje, ki nimamo nekih težav, predstavljamo, ampak včasih je komu težko stopiti iz svojega stanovanja. Tako da je prehod v neko športno dejavnost, torej v neko aktivno športno, mislim predvsem družbeno aktivno. Vedno poudarjam ta vidik družbenega, torej ta komponenta se mi zdi pri našem delu najpomembnejša. Ja, spremembe so, vsekakor
čisto fizično, pri njih se je izboljšala koordinacija, fizična moč. Judo je pač šport, v katerem smo vsi enaki, ko oblečemo kimone, ne? Pasovi samo kažejo, kaj ti tehnično znaš, ampak v judu je pač smisel, da vsak ima malo več znanja, ga predaje tistemu, ki zna manj, ne? In je to za njih v bistvu zelo, zelo pomembno, ker se s tem tudi bolj osamosvajajo in postajajo bolj, ne vem kako bi rekel, bolj samozavestni. Na treningu, ki smo se ga udeležili z Megafon TV, je bilo čutiti strast trenerjev do dela ter zadovoljstvo in uživanje judoistk in judoistov. Judo je šport, s katerim se lahko ukvarja vsak, saj ima ogromno elementov, ki se jih da tudi prilagoditi osebam v inkluzivnem judu, otrokom, članom ali veteranom. Vsak ga lahko trenira in se v doglednem času veliko nauči. Začetek marca je zaznamovan z dnevom žena. Ob tej priložnosti smo se v temi tedna posvetili ravno njim, ženskam. Bliža se 8. marec, Mednarodni dan žensk. Kupovanje rož za ljubljene ženske je skorajda postalo navada. Gre za še en praznik za ohranjanje poslovanja cvetličarn, vendar se večina redko vpraša, kaj na ta dan sploh praznujemo. 8. marec je Mednarodni dan žensk, že od leta, že več kot 100 let, torej 112 let ga že praznujemo in to vsako leto znova poudarjamo politične pravice žensk, enakopravnost spolov, enakost med moškimi in ženskami in v bistvu poudarjamo družbeno vlogo ženske v naši družbi. Kako ženske sprejemamo, kako naj bojo ženske nagrajene za svoje delo, oziroma odpirajo se vprašanja o nasilju, o neenakosti v bistvu na vseh nivojih življenjskega cikla, od rojstva praktično do upokojenk, kjer imajo še vedno razlike v pokojninah kot moški. Opozarjamo tudi na vlogo žensk kot matere, kot gospodinje, kot tiste, ki opravljajo veliko več ur neplačanega dela v gospodinjstvu. In opozarjamo tudi na ves ta del, ki se nanaša na feminizacijo določenih poklicev in s tem težave, ki nastajajo zaradi tega, ker niso enakovredno obravnavane. Zdaj, zgodovina sega 112 let nazaj, ko so v New Yorku prve ženske protestirale, da želijo boljše delovne pogoje, plačilo za svoje delo, ker niso bile plačane takrat in da dobijo tudi volilno pravico. No, s to volilno pravico praktično se že in politične pravice žensk so že na dnevnem redu že več kot 100 let. Če smo plačane za svoje delo, še vedno nismo enako plačane za enako delo, nimamo enako visokih pokojnin in delamo v poklicih, ki so nižje vrednotena kot moški. Zato je potrebno imeti tak dan, vsaj tisti en dan na leto, no, in to je 8. marec. Boj za enakopravnost žensk se je začel v 19. stoletju in od takrat smo kot družba naredili velik napredek, zlasti na področju pravic žensk. Ja, če smo pred 100 leti govorili o sploh možnosti, da imamo volilno pravico, danes govorimo o vključevanju žensk v politično življenje, torej imamo v marsikateri volilni zakonodaji tako imenovane kvote, torej določeno število mest, ki jih ženske zapolnijo na kandidatnih listah. To vsaka stranka ima svoj način, kako pridobiti ženske med svoje in kako jih potem postaviti na te liste. Najboljši, recimo v Sloveniji smo najboljši pri volitvah v Evropski parlament, kjer imamo več kot 40% zasedenost, torej ponavadi je ta 50-50, ne, govorimo o pariteti že skoraj, ker so kvote tako nastavljene, da praktično na kandidatni listi moraš imeti toliko žensk in toliko moških enakomerno razporejenih. V zakonu o lokalnih volitvah so tudi že in v državni zbor prav tako. Tako da politična vloga se spreminja, sigurno se z leti povečuje in ženske niso neka manjšina, ki jo je potrebno posebej zaščititi. Ženske
smo polovico prebivalstva, nas je v resnici še nekoliko več kot 50% in zahtevamo to, kar nam pač pripada. Čeprav se ženske po vsem svetu borijo, da bi postale enakopravne, se moramo zavedati razlike med enakopravnostjo in enakovrednostjo. Enakopravne na papirju smo, ni nujno pa, da enakovredne. Beseda že sama po sebi pove, da ni nujno, da je enaka vrednost za to, kar počnemo. Raziskave, naprimer v Evropski uniji, kažejo, da je ta del, ki ga ženska opravi za skrbstvene dejavnosti, torej od skrbi za otroka do svojih staršev, vse to, kar počne doma, pa ne samo gospodinjska dela, ampak še vse ostalo, ki jih sama smatra kot njen del in njena nuja, da to počne, in njena zaveza svoji družini in tako naprej, je okoli 20%, med 17 in 20% v celi Evropski uniji dneva, dela, ki ga opravi čez dan, v dnevu. Ja. In to je kar veliko. In se je potrebno zavedati, da to vodi v neko izčrpavanje, vodi v mogoče slabše življenjske razmere, v zdravstvene težave. Ne pomagajo krize, kot je trenutno v Sloveniji zdravstvena kriza, ko je težko priti do svojega ginekologa, do splošnega zdravnika. Se ti zdi, da v 21. stoletju ne bi smeli imeti takih vprašanj in takih težav, ampak v bistvu jih imamo, ne? Razlike med spoli se kažejo na različnih ravneh. V izobraževanju, pri zaposlovanju, v družinskih odnosih in tako naprej. Predvsem je ta razlika med moškimi in ženskami postaja vedno večja v izobraževanju. Mi trenutno živimo v obdobju, ko imamo najbolj izobražene mlade ljudi in velika večina je mladih deklet. To, da so tako izobražene, pomeni, da so dosegle eno emancipacijo, en razvoj, ki ga mogoče prejšnje generacije niso, in mislim, da je to zelo pohvalno. Punce, dekleta se odločajo za šolanje in to je dobro. To je dobro za družbo, to je dobro za državo, to je dobro za prihodnost. Tako da v izobraževanju celo prihaja do tega, da so določeni programi popolnoma feminizirani in je tudi res, da so določeni poklici feminizirani, ampak in tu nastaja ta razlika med moškimi in ženskami, ker se ženske raje odločajo za delo v javnih ustanovah, z bolj stalnim urnikom in z neko garancijo, da bo lahko imela porodniški dopust za nego otroka. In temu pripomore k vedno večji zaposljivosti žensk v bistvu javnem sektorju, ampak potem so pa tu tudi te razlike v plačah med javnim in zasebnim sektorjem, ravno zaradi tega. V zadnjem stoletju in po industrijski revoluciji se je vse več žensk začelo izobraževati in delati. Toda z možnostjo dostopa do plačanega dela je ženskam še vedno ostalo neplačano gospodinjsko delo. Šele v zadnjih 30 letih so se strokovnjaki začeli ukvarjati z dvojnim obremenjevanjem žensk. Ženske opravijo večino gospodinjskega dela. Rutinska opravila, kot sta kuhanje in čiščenje, se še vedno dojemajo kot žensko delo, čeprav danes številne ženske hodijo v službo. Kar se spreminja, je vedno večji odstotek moških, ki vzame očetovski dopust. Mislim, da je to dobro za družino, za skupno življenje, za otroka. In kar se še najbolj spreminja, je vedno to zavedanje, da so ženske enakopravne. Sedaj v Sloveniji trenutno imamo recimo v državnem zboru skoraj 40% žensk, v vladi tretjina ministric. To so take zgodovinske številke, ki pa nakazujejo trend, ki se ga pa potem potrebno bi bilo dobro, da se ga držimo. In vzor so nam vedno skandinavske države, kot tiste, kjer imajo dobesedno pariteto in ni več sploh vprašanje moški, ženska z določeno delovno mesto, kar pri nas je, ne. Ker se vsak delodajalec sprašuje, koliko bo ženska odsotna in koliko bo manjkala na delovnem mestu.
Kot družba napredujemo v smeri emancipacije žensk in enakosti spolov, ampak nas konzervativna prepričanja pogosto zavirajo. Problem je v tem, da se nam dogaja neka konzervativna mentaliteta, ki se stalno ponavlja. Mi nismo, čeprav je pravica do splava je bila vpisana v ustavo že prejšnje države, Jugoslavija, Slovenija potem to posvojila v naši ustavi, so še kar neke skupine, tudi politiki, ki se stalno oglašajo in bi to najraje prepovedali in bi ženski dali spet to vlogo matere in gospodinje doma. In če se prav se ti zdi, da smo veliko napredovali ob takih temah, skoraj ne moreš verjeti, da se morajo na protestih po Poljski, trenutno v ZDA, da se morajo ženske še vedno boriti za ene pravice, ki smo jih že zdavnaj pridobile. Torej, tega boja ni nikoli konec. Čeprav so nam samoumevne in se nam zdi to normalno, da imamo dostop do naprimer preventive, do ginekološkega pregleda in tako naprej, se bojim, da če ne bomo nas to stalno opozarjali, da je to naša osnovna človekova pravica, da se nam lahko tudi kaj vzame. Pravice žensk so človekove pravice, zato je bil feminizem v samem začetku predvsem boj za enakost. Moramo se zavedati, da je v sam temelj feministične ideje položena ideja o tem, da naj bi družba postajala vedno bolj humana, se pravi vedno bolj etična. Družba naj bi se preko in po feminizmu vedno bolj razvijala v smislu enakovrednih pripoznanosti po človekovi človečnosti, v smislu in enako tudi kategoriji spola kot take, v smislu, da imamo vsi ljudje, kot piše v Splošni deklaraciji o človekovih pravicah, enake možnosti, enake dostojanstvo pravzaprav glede na svojo človečnost in feminizem je tukaj v bistvu tej deklaraciji o pravicah ženske in državljanke, ki je bila kmalu po francoski ustavi, se pravi 1791. Ta je bila tista, ki je pravzaprav res spodbudila ženske k zahtevi po enakih pravicah v tem smislu. In potem, če se spomnimo, so potem recimo 1848 v New Yorku razglasili, da so vse ženske in moški po rojstvu enaki in v tem kontekstu potem imamo seveda številne predstavnice, bojevnice, če hočete, za žensko volilno pravico, enakopravnost, različna združenja in gibanja povsod po svetu, pravzaprav, tudi pri nas. In seveda ne smemo pozabiti, da tudi pri samem razvoju feminizma, poleg močnih žensk, kot so Elizabeth Cady Stanton, Susan Anthony, nenazadnje, seveda potem kasneje tudi Olympe de Gouges, Mary Wollstonecraft in še številne druge začetnice, so tudi moški bili zelo pomembni v samem začetku recimo razvoja feminizma in feminističnih gibanj. Tukaj imam v mislih predvsem Johna Stuarta in radikalnega poslanca in pa filozofa v Veliki Britaniji, ki je predlagal v parlamentu v resnici prvo peticijo za žensko volilno pravico. Čeprav se je začel kot gibanje žensk, ki so se borile za enakopravnost, je pojem feminizem s časoma pridobil negativno konotacijo, predvsem zato, ker marsikdo ne ve, kaj feminizem dejansko je. Glejte, feminizem, če pogledava najprej tisto negativno plat, ki se je naložila na to besedo, na ta pojem, ki je v resnici zelo human v svojem jedru, in nujno potreben za razvoj neke zdrave družbe. Feminizem kot tak je v prvi vrsti zavzemanje, prizadevanje za ustvarjanje enakih pogojev, pravzaprav enakovredne pripoznanosti žensk v polju delovanja, tako znotraj družine kot v javnem, recimo v javni sferi, če zelo grobo rečeva. Se pravi, feminizem si v najbolj plemenitem pomenu besede zavzema ne samo za neke enakopravne uzakonitve te enakih
enakih možnosti, žensk in moških, predvsem žensk v tem primeru, ampak v resnici si prizadeva preseči to mizogino, seksistično moško normativnost, češ, da naj bi bil moški norma, po kateri se vse meri, in poskuša preseči ta neetičen vzorec, se pravi neenakomerne distribucije ali porazdelitve moči glede na spol, kjer je bil v preteklosti moški razumljen kot večvreden, kot norma, ženska pa kot podrejena, kot nekaj drugega, manj vrednega. Feministi se upirajo spolnim stereotipom s ciljem popolne emancipacije žensk v družbi. Skozi tisočletja pravzaprav je bilo tisto, kar naj bi bilo žensko, stereotipizirano kot manj vredno. In feminizmi želijo prav to preseči, pravzaprav, tudi neka vnaprej definirana pozicioniranja ženske in moške, ženskih in moških glede na to, kaj naj bi počeli, se pravi, vsem dobro poznan ta trojni K, se pravi, ženski naj bi bil po tradicionalnih okvirih zapovedan, se pravi, zapovedan prostor ob ognjišču, otrocih in domu, medtem ko naj bi bil moški tisti, ki naj bi nastopal v javnosti, glava, center politično-formalnega življenja. In prav to je tisto, kar feminizmi želijo nekako preseči, te vnaprej dodeljene a priorne normativnosti, ki so bile skozi zgodovino mnogokrat napačno utemeljevane na biologiji. Beseda patriarhat izhaja iz grščine in dobesedno pomeni vladavino očeta. Danes pa se nanaša na sistem političnih, družbenih in ekonomskih odnosov ter institucij, ki temelji na neenakosti med spoloma. Čeprav smo kot družba napredovali, je patriarhat še vedno opazen v današnji družbi. Patriarhat je pravzaprav vgraviran v vsako poro sodobnih družb, še vedno. Četudi si prizadevamo, in so različni feminizmi dosegli pravno-formalno enakost v mnogih državah demokratičnih, sodobnega sveta in tudi širše, je patriarhat nekako viden ravno še danes po ponekod malo bolj vidnih, drugod pa malo bolj prikritih oblikah neenakomerne porazdelitve moči med spoloma. Predvsem se vidi ta močen odtis pri močni navzočnosti negativnih spolnih stereotipov, ki se jih pravzaprav nezavedno ponavljamo vsak dan v vsakodnevnih praksah, pravzaprav vsi mi. In s tem, ko nereflektirano ponavljamo neke vzorce miselnosti v smislu moška normativnost, ženska podrejenost, v smislu, ko ponavljamo neke nereflektirane predsodke, spolne stereotipe, s tem pravzaprav omogočamo ne samo, da patriarhat obstaja še vedno v sistemskem okviru, ampak tudi širše, družbeno-kulturnem, psihičnem, psihološkem, če hočete, ustroju človeka. In to je najbolj nevarno. Zdaj, patriarhat kot takšen, kot oblika moči, kjer ima moški normo, kjer je moški glava, merilo, po katerem se vse meri, danes žal ni izkoreninjen. Je nekako v malo manj prikritih, malo manj direktnih oblikah navzoč, praktično v oblikah sistemskega delovanja še danes. Patriarhalne norme so še vedno prisotne v našem vsakdanjem življenju, vendar so večinoma internalizirane in jih zato niti ne opažamo. Če pogledamo samo en tak preprost vsakodnevni primer, katerega smo prav gotovo vsi že bili deležni ali pa smo pozorni nanj, če odpremo oči, je recimo, če smo na nekem sestanku, pa smo zbrani na omizju moški in ženske, bo
v 99% ženska tista, ki jo bodo prosili, ki jo bo moški pravzaprav prosil, naj gre skuhati kavo ali pa čaj, recimo. Recimo že samo, če ste kolegi med seboj, tudi študentje, recimo, med seboj, verjetno bo prej kakšen moški rekel ženski, daj vstan pa pejt po čips pa pivo, kot obratno. To so eni taki zelo mali pokazatelji, ampak tukaj so pravzaprav področja v vsakodnevnem življenju, kjer gojimo te spolne stereotipe in predsodke. Primer različnega obravnavanja žensk in moških je plačna vrzel med spoloma. Stopnja neenakosti plač med spoloma je v Sloveniji v primerjavi s povprečjem Evropske unije nizka. Po podatkih za leto 2021 so moški v Sloveniji v povprečju prejemali za 3,8% višje plače, povprečje v Evropski uniji pa znaša 12,7%. Patriarhat se pravzaprav kaže res v zelo različnih oblikah danes tudi, kar se tiče recimo neenakomernega, neenakega plačila za recimo enako delo. Tudi v Sloveniji, še vedno, čeprav Slovenija, kar se tega tiče, načeloma ni ravno na najslabšem mestu, so ZDA pravzaprav prve, ki prednjačijo po veliki razliki, kar se plač tiče, za enako delo moški in ženska, se pravi, smo ženske še vedno manj plačane, recimo, kot moški. Neenaka obravnava žensk v različnih sektorjih je še vedno prisotna, čeprav jo regulira Zakon o enakih možnostih žensk in moških. Recimo, če pogledam primer znanosti, pri upravljanju znanostjo, seveda moramo razlikovati med diskriminacijami, ki imajo oporo v neki materialni podlagi, naprimer v težjih pogojih zaposlovanja, v prekarnih oblikah zaposlovanja za določen čas, in med prikritimi oblikami diskriminacije, naprimer v nekih pristranskih kriterijih za napredovanje, recimo v akademskih nazivih ali pa v nekih pristranskih evalvacijah, pa recenzenskih postopkih in podobno. In zdaj, prva vrsta diskriminacije se pogosto obravnava zelo v kontekstu zakonov o enakih možnostih pri zaposlovanju, lažje pa je nekako potem tudi prepoznavati in pa se boriti proti njej, ker je zelo jasna, ta prva oblika diskriminacije. Druga oblika diskriminacije, in to je danes praksa, ne samo, jaz sem si primer znanosti sposodila, ampak tudi po drugih področjih zaposlovanja, pa pogosto jemlje ženskam pogum za vztrajanje recimo pri dotičnem delu, in se je zelo težko upreti, zato ker jo je težje prepoznati, dokazati in pa večkrat vsebuje zelo kompleksno interakcijo med različnimi predsodki. In v tem okviru je torej danes, ko govorimo o diskriminaciji žensk recimo na delovnem mestu, potrebno ravno na to biti pozoren, na tisto drugo obliko diskriminacije, ki jo je težje pokazati s prstom vedno. Se pravi, lahko so to težji pogoji zaposlovanja, lahko so to prekarne oblike zaposlovanja. To po eni strani jasno lahko detektiramo, tisti kriteriji, ki so lahko tudi nenapisana pravila, so pa tista druga oblika diskriminacije, ki jo je težje pokazati s prstom in detektirati. In te oblike diskriminatornih praks, recimo pri zaposlovanju žensk, kar se tiče ne samo, da morajo recimo včasih ženske za isto delo delati več, pokazati pravzaprav več rezultatov. To so pravzaprav neka nenapisana pravila, ki zelo močno držijo pravzaprav žensko v diskriminatornem položaju in ji predstavljajo na nek način steklene stropove ali pa lepljiva tla, ki se ne more premakniti recimo po lestvici naprej, recimo hierarhični. Vse podobno je tudi recimo, če gledamo v okviru študentov, v slovenskem okviru je podobno kot drugod po Evropi, ženske, je bistveno več žensk, ki recimo diplomira
če generaliziram, kot moških, podobno potem, ko se hierarhično pomaknemo naprej, še na ravni doktorata je kar nekaj žensk, potem, ko pa se to preseže ali pa prenese v konkretno znanost, v znanstvene nazive, pa v bistvu se ta diagram škarjasti pravzaprav na nek način veča, se pravi, višje, ko gremo po hierarhiji, manj najdemo ženske. Stereotipi in binarna delitev na moške in ženske se utrujujejo že od rojstva, z delitvijo igrač, barv in hobijev na ženske in moške. Predvsem te prakse, ko nekoga stereotipno označimo, recimo, rečemo ženski, zdaj ti si senzibilna, bolj nagnjena k temu, da si bolj skrbna, in tako naprej. Zato morda zate neko delovno mesto, ker si bolj subtilna, senzibilna, direktorice ni ravno najboljše mesto, recimo. To so te stereotipi, ki nas zelo močno držijo nekje nazaj. In en tak najbolj banalen primer, sklicevanje na žensko čustvenost, recimo, češ da le ta je tista, zaradi katere recimo naj ženska ne bi bila sposobna opravljati nekih določenih funkcij, kar seveda ni res. Jezik je odličen pokazatelj stanja v družbi in s tem je pomembno spolno enakopravnost zaznati tudi v jeziku. V slovenščini se moški spol zastavlja kot nezaznamovan v odnosu do ženskega spola, ki je zaznamovan. Tako moški slovnični spol postaja univerzalen in v praksi predstavlja tudi ženski slovnični spol, ki postane neviden, recimo v primeru množine. Naš jezik je zelo močno kazatelj, merilo, tega, kje smo, kar se tiče vprašanja enakih pripoznanosti oziroma enakovrednih pripoznanosti, recimo obeh spolov, če ostanemo zaenkrat v tem binarnem okvirju, ženskosti in moškosti. In ta mizoginost, seksizem se res kaže tudi v slovničnih oblikah, zato si danes prizadevamo zato, da tudi v samem jeziku presegamo te mizogine prakse. S tem, ko uporabljamo, se pravi, žensko obliko, ko naslavljamo žensko po imenu in priimku, ne po svojini, recimo Nadja Furlan-Štante, ne pa Nadja Furlan-Štantetova, v tem kontekstu, ali pa konkretno, ko naslavljamo gledalke in gledalci, ko preprosto poskusimo v jezik dati tudi žensko obliko. Recimo, če se spomnim svojega primera, mnogokrat so, še dan danes slišim, ko recimo, tudi ženske ponavljamo to napako, da ne glede na to, recimo, da naslovimo drugo namesto, profesorica Nadja, Furlan-Štante, profesor Nadja Furlan-Štante, ali pa v tem kontekstu. Tako da jezik je tudi zelo močno ogledalo stanja, v katerem smo, kar se tiče senzibilnosti glede enakosti spolov. V naši družbi so številne mizogine prakse normalizirane. V smislu, recimo, kdaj kot družba pustimo, da moški zavzame več prostora, da mu prepuščamo več govora, da si moški tudi dovoli postavljati pogoje, možnosti, da neka tema, nek pogovor steče. Potem so tukaj mizogine kletvice, ki jih pač kar v vsakdanjem življenju nereflektirano uporabljamo. Potem mizogine situacije se velikokrat pojavljajo v žurerskem okolju, kjer je kršena telesna nedotakljivost, potem pa v vsakdanjem življenju, kot so komentarji glede na videz, obleko, postavo. Mislim, mizoginija se kaže predvsem na ravni prepričanj, torej koga bolj upoštevamo na podlagi vrednot, tudi koga vrednotimo kot pomembnejšega, sposobnejšega, večvrednega. In pač spet, kdo se počuti
nagovorjenega, da zaseda neko mesto moči in da se tako počuti. Ja, tako da ne morem pa v bistvu s prstom pokazati, kje pa je te mizoginije največ. Ker se mi zdi, da je to nekako prepredeno v naši družbi na vseh ravneh. Mizoginija je prisotna v nekaterih navidezno neznatnih praksah, vendar je njena težava v tem, da ima lahko velike posledice in vodi v nasilje nad ženskami. Da nas kot družbo čaka še veliko dela pri odnosu do žensk, kaže vse večje število femicidov oziroma umorov žensk. Število femicidov se je povečalo v obdobju korone in šlo je najverjetneje šlo za to, ker so ženske in moški v tistem obdobju pač ostajali več doma. Tu se pač tudi kaže, kako je nuklearna družina en izmed problemov patriarhata, ne. Tako da ja, preprečevanje femicidov pa gre z roko v roki nekako s prestrukturiranjem vrednot v naši družbi. Pač femicid je po mojem mnenju nek res radikalen rezultat prepričanja, da je ženska objekt, lastnina, manj vredna in da pač ji lahko moški odvzame življenje, ne. Tako da, ne vem, tudi to je nek tudi cel imaginarij iz preteklosti, ne vem, svetovna zgodovina je prepredena z zgodbami o femicidih, ki v mnogih mitih ali pa raznih literarnih delih, pravljicah lahko zaznamo pač ta motiv. Da pa to ustavimo, pa moramo že, po mojem mnenju, od samega začetka ljudi vzgajati z drugačnimi vrednotami in pa seveda prevzgajati ljudi tudi v nekih kasnejših obdobjih življenja, ker se mi zdi, da se pač vse vrednote dajo spreminjati, samo če smo vztrajni, no. Tako da ja, po mojem mnenju največ naredimo z izobraževanjem na tem področju. Pri mestu žensk se borijo za enakost spolov v umetnosti in kulturi. Tudi na teh področjih so bili moški skozi zgodovino bolj zastopani. Pač na mestu žensk smo decembra 2020 izdali dokument Smernice za enakost spolov v kulturi. In v tem dokumentu, ta dokument je bil v bistvu rezultat ene bolj poglobljene raziskave, kjer smo pač ugotavljali, da v bistvu ženske v kulturnem in kreativnem sektorju zavzemajo večinoma neke atipične oblike dela, kot so predvsem prekarno delo, v to skupaj pride pa neko kratkoročnost oziroma občasno delo, pogodbeno delo, odvisnost od štipendij in raznoraznih oblik subvencioniranja, samozaposlovanja in tako dalje. In pač ugotavljamo tudi, da so na umetniških akademijah pa raznih družboslovnih študijih sicer ženske večinoma zastopane, ampak da nek višji položaj pa kasneje vseeno zasedajo moški. Karierni razvoj ženske pa večinoma razdrobljen, ker pač in ja, velikokrat so ženske večkrat brezposelne, zaznamovane so pa tudi z obdobji starševstva, na njih pade tudi skrbstveno delo in velikokrat se pogosteje kot moški znajdejo pod pragom revščine. Tako da ja, so pač v vsakem primeru ženske v kulturi so prisotne, ampak so vseeno veliko bolj podvržene sistemski spolni diskriminaciji in morajo v bistvu pri svoji karieri oziroma pri svojem umetniškem razvoju se boriti še z mnogimi drugimi preprekami, bolj kot je to značilno za moške oziroma bolj kot se to pojavlja pri moških umetnikih in ustvarjalcih. Položaj žensk je danes bistveno boljši, kot je bil pred 100 leti. Vsak korak enakopravnosti žensk je korak enakopravnejši družbi. Zato se 8. marca spomnite, da smo ženske hvaležne za cvetje in čokolado, še bolj pa imamo rade pravice in spoštovanje.
Sedaj se spustimo v globine. V Seči se namreč nahaja prva podvodna struktura, poimenovana morska oaza. Poglejmo. Podvodna struktura, ki so jo poimenovali morska oaza, se nahaja v Seči. Namenjena bo kultiviranju morskih živalskih vrst in razvoju večtrofične akvakulture. Projekt Morske oaze ima nekako zgodovino že kar dolgo, to pomeni približno pred 30 leti si je moj oče zamislil eno idejo, kako bi postavil pod vodo park, ki pa žal takrat ni bila uresničljiva. Danes, po tolikih letih, smo v zavodu vsi, najprej midva s bratom, potem pa so se nam pridružili tudi drugi podobno misleči, naredili neko, malo smo privetrili, obrnili, nekako spremenili logiko, vendar vseeno po njegovem vzoru naredili podobno stvar, ki se je želel on. Kaj pomeni trajnostna večtrofična akvakultura in kaj je njen namen? Trajnostna večtrofična kultura je v bistvu neke vrste taka sicer malo manj ekonomsko zanimiva kultura, ampak veliko bolj nekako naravi prijazna. Če jo malo primerjam, zato da bo lažje razumeti z vrtom, pa z neko njivo recimo. Trajnostna večtrofična akvakultura pomeni, če imamo nek mali vrt, kjer imamo 2 pomidora, pa 4 kumarce, nekaj regradov, ki sami zrastejo. In če jih primerjamo s klasično akvakulturo, bi pa recimo rekli, je pa to ena velika njiva koruze, pšenice, to pomeni neka monokultura. V tem primeru gre za to, da ena vrsta izkorišča tisto, kar recimo druga vrsta v bistvu, recimo tako kot so kakci od rib, recimo v primeru, ali pa recimo od školjk, ki jih potem porabi neka druga vrsta, ali pa lahko alge na osnovi tega rastejo in v bistvu na ta način nekako boljše izkoristiš določen prostor, s tem, da je pa vse skupaj bolj naravi prijazno. Večtrofično morsko ribogojstvo je v bistvu ribogojstvo, pri katerem se nekako na naravi bolj prijazen način goji več različnih vrst na istem področju, s tem, da nekako ena vrsta izkorišča tisto, kar druga vrsta nekako izloči v okolje. Recimo, v primerjavi, najboljše si je razumeti recimo školjke, njihovi kakci so lahko zelo dobra hrana za kakšno drugo vrsto, pa potem naprej za alge, tako da v bistvu rata cel nekak krog vseh snovi, ki se v naravi porabljajo in so boljše izkoriščene. V zavodu UC menijo, da bo morska oaza prispevala k ohranjanju biodiverzitete morja. Fonda v nadaljevanju razloži, kako naj bi se to opazilo. Po naših izkušnjah, jaz drugače prihajam iz ribogojnice in že več kot 20 let zdaj delam v tem, smo opazili, da v bistvu vse strukture pod vodo, vse, kar je nekako trda struktura, postane čisto polna življenja. To pomeni zelo veliko različnih organizmov, zelo raznovrstnih, ki se potem tam primejo in živijo v okolju. Če pa pogledamo vse naokoli, pa niti slučajno ni take situacije. Morska oaza je narejena tako, da bi se lahko na njo pripelo, pa pritrdilo veliko število različnih vrst, to je prav njen namen in pričakujemo, da bo tam res bodo tiste vrste, ki bodo za nas morda ekonomsko zanimive, ampak veliko tudi takih vrst, ki bodo pa samo tam živele in izkoriščale prostor in na ta način se bo na tem področju ohranjala neka biodiverziteta, upamo, da pač bo zelo lepo, tako si pač predstavljamo. Na to nam pojasni, kakšna je trenutno biodiverziteta našega morja. Naše morje je v resnici zelo bogato, kljub temu, da si mi vsi predstavljamo, da nekako ni, ne bi rekli, da rečeš, tropska morja so toliko lepša, ne, tudi pri nas je treba ceniti to, kar imamo, se je pa treba zavedati, da je vsako leto situacija, ki jo gledaš nekako, da se spreminja, to je sicer tudi del narave, vedno se narava spreminja, ampak določenih vrst, ki smo jih videli včasih, recimo zdaj ne opazimo več, eno izmed takih je recimo bračič, jadranski bračič je bila alga, ki smo jo bili vsi vajeni, ko smo bili majhni, po vseh zidovih je rasla, pa je žal ni več. In to seveda ni edina vrsta, veliko je takih vrst, ki pač enostavno kar naenkrat skoraj ne opazimo, ampak ko dvigneš kamen, jih ne vidiš več, kjer so včasih bile.
Mi moramo vedeti, da v našem morju je kar nekaj umetnih struktur, za katere pač jih ne poimenujemo tako, ne, ampak recimo vsi kanalizacijski izpusti, pa vsi zidovi, pa vsi valobrani. To v bistvu so strukture, ki smo jih mi naredili, ne, ampak dejansko ljudje vedno gledajo, kakšni so nameni za uporabo. Ne. Če rečeš, mi zelo vedno gledamo nekako antropocentrično, ne, rečemo, mi smo na središču in če je to za nas, potem je to upravičeno, ne. Če bi bilo pa to mogoče za koga drugega, pa mogoče ni. Ne. Zdaj, ta naša struktura je namenjena, je na območju posebne rabe morja in je namenjena akvakulturi. Seveda, ker bo v vodi in ker bo zelo kontrolirana, ker bomo vedeli, kaj je, bomo probali opazovati vse, kar bo možno. Ne? In za nas je pomembno, da bomo na tej osnovi mi in tudi drugi lahko ugotovili ali pa postavili neke zaključke, ki bi lahko nakazovali na to, kar ste vprašali, da ali bi bilo to smiselno postaviti tudi druge. Naše morje je večinoma, čeprav mi imamo izjemno biodiverziteto, ko ga gremo pogledati pod vodo, razen zelo redkih območij, kjer imamo trdo strukturo ali pa morskih travnikov, ki so krasni, večinoma tako, kot da bi bila luna, površina lune. To pomeni povsem ravno, prekrito z muljem. In seveda ta mulj ni grd, ta mulj je živ, poln organizmov, ampak jaz še nikoli nisem videla, ko vprašam ljudi, ko rečem, ko greš v gozd, katero žival vidiš. Meni še noben ni rekel mravlje ali pa komarja ali pa klopa. Ne? Vsi rečejo volka, medveda, ki ga sem skoraj prepričana, da velika večina ni videla, ne? Komarja pa verjetno vsi. Ne? In podobno je tudi v morju, ne? Kjer ko greš, se ne razveseliš, če vidiš enega črva, ne? Ali pa eno malo školjkico, ampak če vidiš jastoga ali pa recimo, da mimo priplava slučajno delfin, pa tuna, pa hobotnica, potem se veselimo. Ne? In take živali pa imajo rade neke ovire, neke stvari, kamor se lahko skrivajo, kjer lovijo. Tako da v bistvu to je tak način razmišljanja. Mi ne moramo reči, da dejansko takoj, ampak bo pa nakazalo na te stvari, kam lahko razmišljamo naprej. To je trenutno prva tovrstna podvodna struktura v našem morju, ki je hkrati poskus razvoja trajnostne marikulture. Namen te strukture razviti in v bistvu neke vrste eksperimentalno, ampak vseeno kot razvoj in razmišljanje o tem, kako bi lahko delali multitrofično oziroma večtrofično akvakulturo. To je neke vrste bistveno bolj trajnostna in nekako bolj naravi prijazna metoda pridobivanja hrane iz morja. Je pa seveda to še zelo v povojih, čisto novo, gre za nekako nov pogled na neko stvar, ki je drugače že v veljavi. V nadaljevanju fonda razloži načine, kako se bo s pomočjo morske oaze trajnostno pridobivalo morske organizme za prehrano. Ta način bi bil bolj naraven način pridelovanja morske hrane od monokulturnega ribogojstva. Dejansko namen morske oaze, osnovni namen je pridobivanje oziroma razmišljanje o tem, študiranje, kako lahko pridobivamo hrano na bolj trajnostni način iz morja. In dejansko mi pričakujemo, da se bodo na morski oazi naselili številni organizmi, ki so lahko zanimivi prav zato, da bi jih lahko nekako v prihodnosti uporabljali za hrano. Tukaj ne bo nikoli šlo za velike količine, to je tako, kot sem primerjavo naredila z vrtom. Ne? Vrt je v resnici majhen, ne? Ampak recimo za določeno število ljudi bi lahko tak način vzgoje bil koristen oziroma dovolj, bomo tako rekli. Pričakujemo, da se bodo nekatere vrste, predvsem recimo ostriga. Ostriga je pri nas eden izmed organizmov, ki je običajno takrat, ko je neka struktura, nova struktura v vodi, recimo tudi, če gledamo obalne zidove ali pa kakšne pomole, kakšne cevovode, je tisti organizem, ki se na koncu nekako v taki evoluciji teh struktur vedno obdržijo. In to vsekakor računamo, da bodo ostrige, ampak poleg tega pa še številne druge vrste, ki jih zdaj v resnici ljudje še ne znajo gojiti, ne poznamo, ne znamo narediti semena, ne vemo, kako bi do tega prišli. Seme pomeni mlade organizme, ki jih potem lahko naprej vzgajamo. Tako da prav v bistvu to je namen, da bi ugotovili, identificirali, katere vrste so lahko zanimive in kako bi se jih potem dalo naprej vzgajati. Tako da to je prav študijski model.
Nato nam pojasni, da morebitnih negativnih učinkov morske oaze v zavodu ne pričakujejo. Mi jih ne vidimo. Gre seveda za to, da je to vseeno tujek v vodi, ne? Ampak je tujek na nekem področju, ki je že nekako bilo spremenjeno iz strani človeka, tako da ni zdaj to, da greš v nek najlepši del morja pa postaviš nekam nekaj, kar pomeni, da bi v resnici uničil tisti del, ampak gre za nek poskus izboljšanja tistega okolja, ki je že bilo nekako, lahko rečemo, prizadeto, čeprav je to mogoče taka močna beseda, ampak vseeno tudi lahko jo uporabimo. In ena izmed stvari, ki pogosto nekako jo omenjajo v povezavi s strukturami, ki pač jih postaviš v vodo, to se da opaziti, je to, da pogosto povzročijo v prvem koraku neke vrste koncentracijo živali, zato ker je enostavno živalim je tam lepše in se v bistvu naenkrat zberejo na tistem področju, ne. In recimo, če bi se slučajno nekdo odločil, kar ne bi bilo prav in tudi upamo, da ne bo do tega prišlo, ampak da bi rekel, zdaj pa je ob tej strukturi ogromno različnih živali, rib in vsega, ne, pa bi jih zdaj šel tja izloviti, bi bilo to slabo, ne. To bi bila v bistvu slaba točka, tako da upamo, da bodo ljudje razumeli, da gre v bistvu za nek lep poskus in da tega ne bi delali, kljub temu, da smo seveda v ribolovnem rezervatu in to ni dovoljeno na noben način, ampak vseeno včasih se kdaj tudi zato, ker pač je to potem interesantno, ne, kdo najde, pa upamo, da se ne bo, no, tako rečemo. Je pa v vsakem primeru potem naslednji korak, ne, tudi če pride do koncentracije, pa to, da potem se pa vse tisto, kar je dobro, začne širiti tudi v okolje, ne, tudi okrog te strukture, kar pa upamo, da bo, no, tako na to računamo. Kako pa je s tovrstnimi podvodnimi strukturami drugod po svetu? Mi v bistvu smo bili začetniki v Sloveniji, prav moj oče je v bistvu bil eden od tistih, ki je v bistvu začel čisto nekako inovativno razmišljati o tem, da bi postavil določene strukture pod vodo. Takrat je bil namen zgolj to, da bi dejansko bile neke vrste strukture kot neke vrste park pod vodo, ampak namenjene tudi filtriranju morske vode. To pomeni čiščenju, prečiščevanju vode, pa takrat ni bil uspešen. Med tem časom so pa praktično povsod po svetu začeli postavljati ne podobne, ampak pač vsak ima neko svojo idejo ali pa tudi dejansko različne vrste, ki te zanimajo, potem so lahko različne oblike, za koga pričakuješ, kje kdo bo, pa kdo naj bi kam se naselil, ne. No, in dejansko je praktično po celem svetu že veliko nekih struktur, ki so pod vodo in večinoma so v bistvu se izkazale za uspešne. Ne pa čisto vse, so imeli tudi recimo poskuse, ko so dali avtomobilske gume, so zvezali skupaj, seveda po obliki so zelo zanimive, ker naredijo take zanimive prostorčke za živali, ampak je bil problem, ko je prišla ena prava nevihta, je potem te gume razmetala in v bistvu so gume v resnici poškodovale tudi naravno okolje in je bil to slab poskus, ne. Tako da je treba se iz teh stvari, ki jih drugi delajo, učiti in probati narediti boljše ali pa vsaj tisto, kar verjameš, da je boljše, ne. Fonda razloži, zakaj je morska oaza inovativen način večtrofične marikulture. Morska oaza sama po sebi je v resnici zelo inovativen način, zato ker gre za neko združitev razumevanja tistega nekako, ali bomo rekli, znanja, ki ga mi imamo vrsto let, ki smo ga pridobili z podvodnimi deli in to recimo lahko rečemo skoraj 50 let zgodovine, ki jo je začel moj oče, je nekako združena z znanjem biologije, ker smo cela družina biologov, in seveda akvakulture, ki pa je tisto, kar nam je nekako dalo osnovo sploh za razmišljanje. In pri našem razmišljanju je bila osnova to, da dejansko zdaj pri akvakulturah pogosto izkoriščamo samo ta zgornji del nekako polja, ne. Vedno gledamo samo na to, kar je na površini ali pa recimo enih par metrov navzdol, redko oziroma praktično nikoli se ne uporablja dna, ki pa je lahko zelo zanimiv za številne druge vrste, vsaj po naših izkušnjah. Tako da
To je vsekakor zelo inovativen pristop. Gre pa pri Morski oazi za majhno, to je v bistvu neke vrste model, na osnovi katerega bomo v resnici vse te stvari opazovali in študirali. Morska oaza je po izgledu nekakšna betonska struktura, sestavljena iz večjih betonskih plošč. Nahaja se znotraj portoroškega ribolovnega rezervata, na območju školjčišč in ribogojnice v Seči, na globini 12 metrov. Čisto vsaka stvar v Morski oazi je zelo premišljena. Gre za projekt, ki je nastajal dolgo časa. Materiali so pa seveda osnovani nekako na izkušnjah. Mi se že vrsto let ukvarjamo s podvodnimi deli, pri katerih seveda na osnovi opazovanja vidiš, katere strukture so najbolj naklonjene, kam se živali primejo. Za nas je zelo pomembno to, da se na te strukture primejo take, recimo rečemo, komercialno zanimive vrste, tiste, ki bi bile lahko za nas dobre za hrano, ampak seveda spremljevalno pa tudi vse ostale, zato ker tam bo velika pestrost, živali bodo najdle neke vrste zatočišča, skrivališča, in to je tisto, kar nas zelo zanima. Mi bomo to zdaj, nekako rečem, da se je zgodba šele začeli opazovati, sodelovali bomo z Morsko biološko postajo, ki so referenčna inštitucija pri nas, tako da bo ta tudi strokovnost, da ne bomo mi samo navdušeno vedno rekli, vse je fajn, ne, mogoče bo tudi kaj, kar ne bo, čeprav jaz mislim, da ne. Ampak v bistvu je pa namen izbire materialov prav tak, da verjamemo v to, da bodo sigurno zelo hitro obraščeni. Gre za modularno strukturo, ki je sestavljena iz 5 nadstropij oziroma plošč. Naša baza, naš temeljni kamen pa je že postavljen točno na svojo lokacijo znotraj koordinat, ki so določene z vodnim dovoljenjem, vodnim soglasjem in potem tudi stavbno pravico, ki jo imamo pridobljeno v zavodu. In nahaja se znotraj ribolovnega rezervata portoroškega, znotraj teh gojitvenih območij v Seči. Sama struktura je, kot smo rekli, modularna, narejena je iz neke vrste Lego kock, bi se to reklo, je v bistvu sestavljena iz večjih elementov. Veliki so pa 5,5 metra krat 3,5 metra krat 3 metre. To pomeni kot ena, recimo rečemo, malo večja soba. Sama globina se začne pri 12 metrih in gre potem navzgor pač toliko, kot je najvišja plošča, to pomeni 3 metre višje. Bomo nekje na 9 do 8 metrov, odvisno od plime in oseke. Raziskovalci Morske oaze pričakujejo, da se bodo prvi organizmi na novo trdo bivališče naselili zelo hitro. Na to, kakšen pa bo širši vpliv te podvodne strukture, pa bo potrebno počakati več let. Po nekem obdobju se začne ta stvar umirjati, v bistvu postane najprej gre zelo hitro navzgor, potem se umirja, potem pa počasi tudi navzdol. In mi bomo v tej fazi, ko bo nekje ravno, ko bodo recimo neka taka ustaljena združba, videli, kaj se dogaja, če jo bomo pomlajevali. To pomeni, da če vzamemo določene organizme dol. Ampak to bo trajalo nekaj let. Zavod UC je neprofitna organizacija, ki deluje od donacij in sponzorstev. Naša, v bistvu celotna Morska oaza je bila v resnici možna zato, ker smo dobili tako lepo podporo strani podjetja Bauhaus in še kar številnih drugih in posameznikov in podjetij. Vsi so navedeni na naši spletni strani. Zelo bomo veseli, če koga zanima, da nas tudi kontaktira. In na naši spletni strani je tudi izjava, ki rečemo modra zaveza, na kateri, če vas zanima, na kateri se nekako zavežete, da se boste probali ravnati nekako morju prijazno, in zelo bomo veseli, če se nam nekako pridružite v tem. Zavod UC je modularno podvodno strukturo razdelil na stanovanja, ki jih lahko posameznik vzame v najem. Gre za humorističen način poskusa vključevanja javnosti v njihov projekt. To je ene vrste malo zabaven način vključevanja naših podpornikov v to, kar delamo. Mi smo nekako v hecu našo strukturo razdelili na stanovanja in ta stanovanja dajemo v letni najem, kjer bodo lahko tisti, ki nas podpirajo, nekako z nami spremljali, kdo bo v teh stanovanjih živel. In ker nekatera stanovanja seveda vsaj imajo pogled v morje, ker bodo nekatera malo cenovno višja, imamo tudi taka, kjer se lahko stanovanje nekako ima v souporabi,
kjer pa je cena zelo razumna in lahko nekako vključimo čisto vsakega, kar si pa tudi mi želimo našemu zavodu, je imeti ti in morje, in za nas je pomembno, da prav vsak ti se nekako vključi v to našo iniciativo. Pri prvem tovrstnem projektu v našem morju, ki bo služil kultiviranju morskih živalskih vrst, bo sodelovala tudi Morska biološka postaja Nacionalnega inštituta za biologijo Piran, ki pa do zaključka redakcije dotične oddaje ni bila dosegljiva za snemanje izjave. Smo že v mesecu maju, ko že sije več sonca, zato je to ravno prav, da si pogledamo prispevek o sončnih elektrarnah. Podnebne spremembe predstavljajo enega izmed največjih izzivov sodobnega sveta, saj imajo številne nepopravljive posledice za okolje, družbo in gospodarstvo. Naraščanje temperatur, pogostejši ekstremni vremenski pojavi in taljenje ledenikov so le nekateri vidiki tega kompleksnega problema. Časovno okno za ukrepanje se krči, kar zahteva takojšnje in usklajeno delovanje na vseh ravneh. Lokalni, nacionalni in mednarodni. Spremembe na podnebnem področju zahtevajo trajnostne rešitve, ki temeljijo na zmanjševanju emisij toplogrednih plinov, prilagajanju na spremenjene pogoje ter spodbujanju obnovljivih virov energije in trajnostnih praks. In vemo, da so podnebne spremembe tu. Slovenija se segreva dvakrat hitreje v bistvu kot je globalno povprečje. Tako da enostavno tudi mi smo zelo izpostavljeni posledicam podnebnih sprememb. In ne samo, da se prilagajamo na te posledice, dejansko moramo tudi delati proti zmanjševanju oziroma za zmanjševanje izpustov toplogrednih plinov. Tako da neko sistemsko, horizontalno naslavljanje tega vprašanja se mi zdi, da je ključno. Mislim, da se zelo dobro že vidi v trenutnem ozračju, kako toplo je, kako topla je voda. Letos mogoče suše niso tisti glavni, oziroma vsaj trenutno ne, na večjem področju Slovenije. Smo se pa nedolgo nazaj spopadali z požari. Mislim, da so to tiste ključna področja, ki smo jim tudi mi priča, tako da ni treba iti predvsem zelo daleč, ampak imamo jih dejansko pač pred našim oknom. Vsekakor pa so razni sektorji, ki so zelo ranljivi, kot so recimo kmetijstvo, gozdarstvo, upravljanje z vodami, ki so zelo, zelo ranljivi na posledice podnebnih sprememb in vedno bolj bodo. Proizvodnja električne energije iz obnovljivih virov ima ključno vlogo v boju proti podnebnim spremembam. Sončna energija je eden od takšnih obnovljivih virov energije, zato so sončne elektrarne energetska rešitev, ki skrbi za okolje in omogoča prihranke pri električni energiji. Poleg tega so tiho delujoče in med delovanjem ne proizvajajo emisij toplogrednih plinov. V zadnjih letih so postale vse bolj pomembne kot del prehoda k bolj trajnostni energetski prihodnosti in zmanjšanju odvisnosti od fosilnih goriv. Prejšnji mesec smo v Kopru dobili kar 2 sončni elektrarni. Najprej so na strehi parkirne hiše Sonce slovesno odprli sončno elektrarno s skoraj 500 kW moči. Nastala je v okviru 2 leti trajajočega projekta Soporem, kjer so si za cilj zadali povečanje proizvodnje električne energije iz obnovljivih virov. Gre za partnerski projekt, katerega glavni izvajalec pa glavni partner je Luka Koper. Veseli smo, da nas je Luka Koper pritegnila zraven. Pričakujemo, da bo tako tudi vnaprej, ker je seveda bistveno lažje priti do sredstev, predvsem pa izvesti neko tako investicijo. Kot sem povedal v nagovoru, zamujamo. Vsi zamujamo, zato je to še toliko bolj dobrodošlo in tudi, kot smo tudi že opisali, dela se seznam vseh javnih objektov, na katerih se take elektrarne lahko postavijo zaradi statičnih, sončnih in drugih lastnosti in to je zgolj začetek. Ta ima tudi eno posebnost, ta konkretna elektrarna, in sicer ta objekt, na katerem stojimo, ima dovoljenje, da ga nadgradimo v primeru, da bo potrebno zaradi prometa, in zato je tudi
tudi elektrarna tako narejena, da jo praktično samo prestavimo na višji nivo. Ni fiksna, ampak je narejena na tak način, da jo lahko prilagajamo tudi spreminjajočemu objektu. Kot veste, tukaj bo zrasel zdravstveni center nov in pričakujemo, da bo to potrebno nadgraditi. Sončna elektrarna na strehi parkirne hiše Sonce z več kot 1000 moduli ima inštalirano moč 459 kW. Elektrarna bo letno proizvedla 505 MWh električne energije, kar bi zadoščalo za letno preskrbo 50 gospodinjstev. Proizvedeno elektriko bodo koristili številni javni objekti v občini, kot so Arena Bonifika, bazen Olimpijskega centra Koper, stavba osrednje knjižnice Srečka Vilharja Koper in nenazadnje tudi občinske stavbe na Verdijevi ulici. Na ta način bo koprska občina znižala izpuste ogljikovega dioksida za 186 ton letno, skupaj z novo sončno elektrarno v koprskem pristanišču pa se bodo emisije CO2 znižale za več kot 1500 ton letno. Moram reči, zelo se dobro povezali z občino Koper in ocenjujemo, da je bil to en izmed uspešnejših projektov na tem področju in v tej regiji. Gre za velik finančni zalogaj, ki so ga izpeljali tudi s pomočjo donacij. Glejte, ta projekt konkretno je financiran iz Evropskega gospodarskega prostora, to je poseben mehanizem, ki ga donirajo predvsem države donatorke, predvsem Norveška, Liechtenstein. In v okviru tega mehanizma smo v prejšnji perspektivi imeli namenjenih 32 milijonov evrov sredstev. Pričakujemo, da bo teh sredstev v novi perspektivi, ki se bo začela v naslednjih dneh programirati, več, okoli 50 milijonov. Seveda pa vsa sredstva ne bodo namenjena v obnovljive vire energije, ampak je pa ena izmed ključnih prednostnih osi, se pravi ravno to skrb za okolje, obnovljive vire energije, krožno gospodarstvo in tako naprej. V prihodnosti bo še več denarja namenjeno razvoju tako imenovane zelene Evrope, katere cilj je tudi zmanjšanje emisij toplogrednih plinov za vsaj 55% do leta 2030 v primerjavi z ravnmi iz leta 1990. Ta projekt je, kot rečeno, financiran iz teh sredstev, ob tem pa seveda še mnogo sredstev namenjamo ravno za to področje iz kohezije, kjer smo tudi lansko leto začeli z novim finančnim obdobjem. 3,2 milijardi teh zelo pomembnih razvojnih sredstev bomo lahko črpali do leta 2029 in ena izmed ključnih prednostnih osi v koheziji, več kot 700 milijonov evrov bo namenjenih ravno za zeleno Evropo, če temu rečem širše. Razdelitev sredstev razporedijo na podlagi razpisov. Razpisi so in na podlagi razpisov se potem izpeljajo konkretni projekti. Bi pa rad na tem mestu res še enkrat čestital Mestni občini Koper in Luki Koper za ta zelo pomemben projekt, ki je bil uspešno izveden. Namreč ključno je, da projekt na nek način dviguje kvaliteto življenja občank in občanov, na drugi strani skrbi za razvoj, kar je ključnega pomena, in hkrati za to trajnostno komponento, brez katere pa vidimo, da v prihodnje ne bo lepo živeti. Konec koncev nam je narava že pokazala zobe s poplavami lansko leto. Druga sončna elektrarna, ki je prav tako nastala v okviru mednarodnega projekta Soporem, pa je celo ena izmed največjih sončnih elektrarn v Sloveniji. Postavljena je v Luki Koper na približno 15.000 kvadratnih metrih strehah skladišč terminala za generalne tovore. Okolje, v katerem deluje pristanišče Koper, je zelo upeto v ta ekosistem. Z ene strani nas obdaja Natura 2000 z rezervatom Škocjanski zatok. Na drugi strani nas obdaja morje. Na eni strani smo vpeti med občinama tako Ankaran kot Koper. In ne nazadnje, le pogled stran je na novo ustanovljeno zavarovano naravno območje Krajinski park Debelji rtič. V tako kompleksnem in seveda edinstvenem ekosistemu je nujno, da svoj razvoj in vse dejavnosti vodimo na način, da ne porušimo tega naravnega ravnovesja, tako da so posegi v prostor čim manjši oziroma zanemarljivi.
Razumemo in v družbi se zavedamo, da lahko z ustreznimi ukrepi ne samo zajezimo negativne posledice, ampak pozitivno vplivamo na okolje in kakovost bivanja v našem okolišu. S tem zavedanjem smo pristopili tudi k projektoma Soporem in E-Link. V Luki Koper smo trajnostnemu delovanju zavezani že leta. Prvo sončno elektrarno smo zgradili leta 2018, imamo jih 10. Sončna elektrarna širi se na strehah levo in desno od tu. Lahko rečemo, da je ena izmed največjih v državi na strehah, torej na objektih, na strehah industrijskih objektov. Z močjo 3,3 MW bo pomembno prispevala k večji energetski neodvisnosti in bolj čistemu okolju, s proizvedeno energijo pa bodo dosegli tudi 1500 ton manj izpustov CO2 letno. Sončna elektrarna bo na letni ravni proizvedla toliko električne energije, kot je v povprečju porabi več kot 880 gospodinjstev v Sloveniji. Celotna vrednost investicije znaša 2 milijona 800 evrov, od tega je bilo 1 milijon 300 sofinancirano z sklada Soporem. Ta investicija pomeni izgradnjo 3,3 megavatne sončne elektrarne na strehah naših skladišč in bo pomenilo, da bo skoraj 10% električne energije proizvedeno, ki jo porabimo, proizvedeno znotraj Luke Koper. Predstavili so tudi projekt E-Link. Vanj je vključen konzorcij 22 partnerjev iz 9 držav članic Evropske unije. Poleg vodilnega partnerja Luke Koper so sodelovali še partnerji iz Španije, Italije, Grčije, Bolgarije, Nemčije, Romunije, Irske, Portugalske in Slovenije. V okviru projekta so izdelali energetski in podnebni načrt z oceno okoljskih vplivov Luke Koper do leta 2030 s pogledom do leta 2050. Ta predstavlja strokovni okvir in podlago za nadaljnji razvoj ter izvajanje projektov energetskega in podnebnega prehoda. Naš cilj je, da bi do leta 2030 izgradili 10 megavatov sončnih elektrarn v Luki Koper, kar bi pomenilo približno 25% za takrat načrtovane porabe električne energije. Zavedati se moramo, da težimo k temu, da bi luška mehanizacija, ki jo zdaj poganjajo fosilna goriva, prešla in nadaljnji nakupi so usmerjeni v vozila, v mehanizacijo na električni pogon, kar pomeni relativno, če gledamo z današnjega vidika, bo odstotek še višji iz naslova novo zgrajenih sončnih elektrarn. Ker se potrebe po električni energiji večajo, so s podjetjem Eles že pristopili k projektu gradnje razdelilne transformatorske postaje, ki bo zagotovila dovolj električne moči za nadaljnje delovanje in razvoj Luke Koper po letu 2030. Na ta način bodo vzpostavili pogoje za elektrifikacijo obal in neposreden priklop ladij na električno energijo ter tako za čas vzdrževanja ladij v pristanišču izničili emisije v okolje ter znižali hrup in vibracije, ki jih povzroča delovanje ladijskih motorjev. Samo naložba v elektrifikacijo pomolov, torej v posodobitev pomolov, da se bodo lahko ladje, ko bodo privezane v pristanišču, priklopile na elektriko, so ocenjene nad 100 milijoni evrov. Dnevno si prizadevamo, da bi iz različnih mehanizmov skladov pridobili dodatna sredstva za financiranje našega zelenega prehoda. Skoraj sočasno s projektom Soporem so v pristanišču zgradili še 2 manjši sončni elektrarni moči 0,9 MW. Sledimo ciljem in jih želimo in smo zavezani kot uprava, da jih tudi uresničimo. Znižati izpuhe CO2, povečati delež obnovljivih virov energije in seveda istočasno zmanjšati odvisnost
od dobave energije iz omrežja, kjer seveda zasledujemo tudi finančni vidik. Sončne elektrarne imajo pomembno vlogo v prihodnosti energetskega sektorja, saj je sončna energija obnovljiv vir energije, kar pomeni, da je na voljo v praktično neomejenih količinah. V nasprotju z omejenimi zalogami fosilnih goriv, sončna energija predstavlja trajnostno rešitev za oskrbo z električno energijo. Tehnološki napredek je omogočil padanje stroškov proizvodnje sončnih celic in sončnih elektrarn. Zaradi tega so postale sončne elektrarne vedno bolj konkurenčne v primerjavi z drugimi viri energije. Še ena prednost je, da omogočajo lokalno proizvodnjo električne energije, kar lahko zmanjša odvisnost od uvoza energije in poveča energetsko neodvisnost držav ter regij. Sončne elektrarne so lahko različnih velikosti, od majhnih naprav za individualna gospodinjstva do velikih komercialnih in industrijskih naprav. Ta prilagodljivost omogoča njihovo uporabo na različnih lokacijah in v različnih kontekstih. Še zadnja tema iz prve polovice leta, ki si jo bomo ogledali, je drugi tir. Po oceni projektnega sveta za nadzor nad izgradnjo drugega tira je projekt obvladljiv. Samo izvedbo projekta je svet ocenil kot pozitivno, pa vendar se pojavljajo težave, ki niso zanemarljive, kot opozarjajo v okoljevarstvenih organizacijah. Po dolgih letih pozivov gradnji novega železniškega tira, ki bi povečal zmožnosti pretovora blaga in imel pozitivne posledice na celotno gospodarstvo, po več letih načrtovanj in opozorilih civilnih iniciativ o slabo načrtovani državni investiciji, ki je predvidevala nerazumno visoke stroške za izgradnjo nove železniške proge, ter po ponovni presoji projekta, ki je to krepko čez milijardo visoko ceno investicije skoraj prepolovil, se je leta 2021 s podpisom pogodbe v Dekanih pričel začetek gradnje novega tira. Kot veste, samo projektiranje in vnos v prostorski akte in v prostor trajajo izredno dolgo. Pridobivanje gradbenega dovoljenja izredno dolgo. Izvajanje je dolgo, 6-7 let. In v tako dolgi gradnji in v takem kompleksnem svetu, kot živimo, obstaja več elementov, ki na tako gradnjo v času gradnje in projektiranja seveda vpliva. Bom naštel samo 2-3. V času gradnje COVID, vojna v Ukrajini, povečanje vrednosti surovin in še bi lahko našteval. Da ne rečem še potresi v Turčiji zaradi izvajalca in tako dalje. Vse te spremembe jih more naročnik, v tem primeru 2TDK, pa tudi država, obvladovati. Kakorkoli, po začetnih težavah se je gradnja začela s polno paro. Temeljit nadzor projektnega sveta za nadzor nad izgradnjo drugega tira in civilnih iniciativ je v javnost našel zaupanje, da dela na gradbiščih drugega tira potekajo učinkovito. Kmalu, le 2 leti po začetku gradnje, so delavci prebili predor Mlinari in manj kot leto kasneje državni vrh otvoril dokončani viadukt Gabrovica. Spoštovane gostje, spoštovani gosti, spoštovani nadzorniki, strokovnjaki, predvsem pa vsi vi izvajalci, ki ste v resnici danes najbolj zaslužni za to, da smo se danes zbrali ob tem objektu, čudovitem objektu. Vsako toliko ga razkrije megla in bo viden kmalu. Včeraj sem bil na enem drugem kraju, sem stal z veseljem in ponosom v Lendavi, kjer smo v resnici polagali temelje za največjo naložbo v gospodarstvu. In danes, to je na drugem koncu Slovenije, in danes stojim na svojem koncu Slovenije, kjer še večjim veseljem in ponosom v resnici slavimo postavitev in zaključek del na viaduktu, na mostu Gabrovica. Najprej bi rad rekel, da skozi celo zgodovino civilizacije so bile ravno povezave, prometne povezave, tisto, ki so pomembno vplivali na, ne samo na trgovino, ampak na blaginjo, kako so ljudje živeli. Ob prometnih povezavah je bilo življenje neprimerno lažje za vse. In zato ni naključje, da so v Sloveniji prometne povezave tudi zaradi naše lokacije tako pomemben del našega vsakdana, predvsem pa gospodarstva. Če smo v preteklosti zgradili avtocestni križ, skoraj dokončan,
smo se železniškega lotili bistveno bolj sramežljivo. Je pa ravno drugi tir, kot osrednje ozko grlo, ki se je kazalo pri železniških povezavah, na nek način simptomatično za to našo dvojno plat slovensko. Na eni strani smo potrebovali 20 in več let, da smo se odločili, ali želimo in ali bomo in kako bomo ta objekt gradili. Če hočete, politikanstva ni zmanjkalo. V fazi, ko je bilo to še dovoljeno. V isti sekundi, ko je prevzela v roke objekt in drugi tir stroka, smo inženirji pokazali, da smo med najboljšimi v svetu. In to sporočilo, da takrat, ko dobi stroka v roke projekt v izvedbo, da takrat ni več ovir, za to sporočilo bi se vam rad jaz zahvalil, ker ste vi najboljši dokaz tega, kako Slovenija zmore. Ne samo v športu, ampak tudi v gradbeništvu. Hvala za ta del. Danes praznujemo Gabrovico, praznujemo 416 metrov dolg viadukt in zato najprej zahvala glavnemu izvajalcu za ta viadukt, Japi Markeziju. Verjamem, da je vaša srčnost in trdo delo pripeljala do tega in vem, da je pripeljala do tega, da smo danes lahko tukaj in praznujemo. Hvala. Prav v tem času je projektni svet za nadzor nad izgradnjo drugega tira opozoril še na en spregledan element projekta. To je, da finančna konstrukcija predvideva enotirno progo, za napovedano učinkovitost pa bi potrebovali še vzporedni tir. Tako je dodatno investicijo napovedala ministrica za infrastrukturo Alenka Bratušek. Tako kot sem napovedala, delamo na tem, ne bo do konca leta projekt umeščen v prostor, se pa dela, ni da stvari stojijo, pač je treba iti po korakih. Prejšnji teden smo podpisali pogodbo z Evropsko investicijsko banko, danes končujemo ta objekt, čez kakšen mesec naslednji viadukt in tako kot sem rekla, po kamenčkih bomo prišli do končnega cilja. To je najprej en nov tir in potem absolutno tudi drugi. To je bila naša zaveza ljudem, to je bila naša zaveza Sloveniji in spoštovali jo bomo. Kljub temu, da bo ta dodatni tir umeščen praktično ob tem tiru, je treba speljati vse prostorske, okoljske in takšne in drugačne preveritve, ampak kot sem rekla, naš cilj je in ja, da leta 2026, pravzaprav, ko končamo to, nadaljujemo z naslednjim. Smo dolžni Sloveniji in še bolj dolžni ljudem, ki ob tem starem tiru živijo desetletja v res težkih pogojih. O pomenu vzporednega tira je razpravljal tudi projektni svet. Je tako imenovani vzporedni tir. Mi to točko imenujemo priložnosti, ki jih izgradnja tira omogoča. Mi moramo vedeti, da vsak tir, vsaka naprava zahteva svoje vzdrževanje. Če vzporednega tira ne bo, bomo imeli v Sloveniji dvojno vzdrževanje. Obstoječi tir poteka po zelo zahtevnem območju. To območje je vodni vir za celotno obalo in to je edini vodni vir. Proga je 46 km dolga in prekomerno obremenjena glede na danosti, kar pomeni, da ima višje stopnje vzpenjanja in tudi drugi elementi, ki so zelo nevarni, kot so recimo varstvo pred nesrečami in tako dalje. Pomembno je tudi to, da se na tem območju omogoči po več desetletnim demografski izpraznjenosti tega področja omogoča nek razvoj. In kot država se moramo dogovoriti, ali bomo to območje jim dali to možnost razvoja, ali bomo dokončno naredili naravni park za živali, rastline in še druge elemente. Ta dva projekta sta med sabo povezana. To govori že sklep vlade iz leta 2017 in to, da se ne gradi vzporedno, je, jaz temu rečem, ena od napak tega projekta.
Država, ta vlada se zdaj trudi pospešeno narediti osnove, to je državni lokacijski načrt, zakonom prenesti gradnjo na 2 DTK in vse tisto, kar smo mi govorili že pred 2 leti. Marsikaj od tega, kar bi predpostavljalo usporedno gradnjo, smo že zamudili, vendar marsikaj se da še nadoknaditi. Tudi izjava ministrice, da bo začetek gradnje vzporednega tira 26 dokončana leta 30, je najmanj vzpodbudna. So pa v projektnem svetu za nadzor nad izgradnjo drugega tira na novinarski konferenci poudarili, da se projekt obvladuje, navkljub dodajanju raznih aneksov zaradi nepredvidenih del. Vendar se treba zavedati, da gradnja drugega tira poteka na občutljivem naravnem območju, kjer je veliko kraških pojavov in še posebej, ker je glavni vodni vir za slovensko Istro. In prav tu se skriva nov problem. Drugi tir morda res poteka po načrtih, se pa potem neprestano pojavljajo opozorila okoljevarstvenih organizacij o onesnaževanju vodnih virov v okolici gradbišča, o nezaščitenih gradbiščih, zaradi česar se v okolico dvigujejo velike količine prahu, in o odlaganju materiala, za katerega izvajalec del nima okoljevarstvenega dovoljenja. Prav teden dni pred svečano otvoritvijo viadukta Gabrovica je z gradbišča tunela T8 v Dekanjih v namakalne kanale, ki se zlivajo v Rižano, iztekla večja količina kalne mlečno-sive vode. Ponovno to redno prihaja do tega, tako da zdaj je bilo spet malo več videti tega onesnaženja, tako da so nas že zjutraj obvestili sprehajalci, ampak to je redno, to ni nek izreden dogodek in smo šli pogledati in je dejansko bilo spet videti to povečano motnost vode, neko peno na vodi, življenje pa v teh vodotokih že zdavnaj ni več, kar je neprimerno za življenje. Te vodotoki, to so bivše mlinske struge, namakalni kanali, tam se naselijo živali. Glede iz našega vidika, to niso vodotoki, ki bi bili zanimivi za ribolov, ampak vseeno so tam živali in je prav, da se te živali zaščiti. Čeprav so takrat iz družbe 2TDK sporočili, da material v vodi naravnega izvora, so kljub temu naročili dodatne analize in vzeli vzorce vode. V ribiški družini Koper so povedali, da v tem nimajo nobenih podatkov in jih o rezultatih analiz nihče ne obvešča. Ribiška družina Koper uradno ni bila nikoli povabljena na noben sestanek, z nami se nikoli v nobenem primeru še nihče ni pogovarjal in uradno mi tudi nobenih stališč nismo nobenemu ne 2TDK-ju dali, ne občini, ker uradno nas na pogovore še nihče ni povabil. Poleg rednega pojavljanja mulje v sami Rižani in njenih pritokih so se pojavila tudi opozorila okoljevarstvene organizacije Alpe Adria Green o navozu materijala, za katerega izvajalec naj ne bi imel ustreznih soglasij na deponijo Bekovec. Dejansko je tako na podlagi zadnjega sestanka na Vrščanov v vasi Katinara je bil predlog, da se poda prijava na ustrezno inšpekcijo glede same deponije. Krajani smo ogorčeni na tem, kar se dogaja, nas ne poslušajo. To se nanaša na hrup, prah in posledično tudi temu na umazane ceste, ki vodijo do same deponije. To je ta regionalna cesta, državna regionalna cesta med avtocesto in samim zaselkom. Ekopatrulja je na podlagi te prijave obiskala samo deponijo, poslikala in ugotovila, da je dejansko naloženih več kot 100 tisoč, po nestrokovni oceni okrog 100 tisoč kubičnih metrov kamenja in drobnega peska. Povrhu tega je nizvodno na levi strani samega toka naložen tudi fliš, ki ni v skladu z gradbenim dovoljenjem same deponije Bekovec. No, na podlagi teh ugotovitev in še ostalih je okoljevarstvena organizacija AAG podala predlog za uvedbo postopka o kršenju tega dela gradbenega dovoljenja. Ta deponija ni namenjena začasnemu odlaganju materijala, torej tudi ne apnenca iz samih gradbišč drugega tira in niti ne flišnega materijala. Prav tako tudi ne ostale strukture, kot so gradbeni elementi za betoniranje samega tunela. Kot sami lahko vidite, v ozadju je vse to prisotno. Moti krajane pa hrup, prah, ki se vsakodnevno naseda in
jasno umazane ceste. To otikarjanje, to smo tudi kot ekopatrulja ugotovili. So pa nasploh inšpekcije pri ukrepanju v zvezi z onesnaževanjem precej neučinkovite. Po trditvah Inšpektorata Republike Slovenije za okolje in prostor, onesnaženje reke Rižane, kljub temu, da je poglavitni vir pitne vode za slovensko Istro, ne obravnavajo prednostno. Prednostno obravnavajo kršitve, ki ogrožajo življenje. Takšne dogodke pa bi bilo potrebno prijaviti na številko 112. Prav odlaganje materijala na razna gradbišča, kot je deponija Bekovec ali pa kamnolom Griža, je tudi vzrok za mulj, ki ga vnaša po rečnih strugah. Pa čeprav se to na prvi pogled ne zdi škodljivo, so prav večje količine mulja razlog za pogine rečnega življa. Ja, nahajamo se na izlivu Ženestre v reko Rižano. Tukaj se ob lokalnih nalivih fin prah iz kamnoloma in območje kamnoloma izpira v reko Rižano. Ta fin prah neposredno vpliva na celoten ekosistem, zaduši dno, kjer se nahajajo nevrtenčari, ki so hrana za ribe, in hkrati vpliva na same ribe, ker jim maši škrge in posledično ribe ali pogine ali težje se prehranjujejo. Skratka, to celotno reko recimo, da v enih 5 kilometrih ima vpliv na to in se drastično pozna. To je zadeva še kamnolom iz propadlega Primorja in se je po propadu Primorja in po prenehanju dejavnosti v kamnolomu se je stanje zelo vidno izboljšalo, vrnilo se je v reko Rižano življenje, tudi na tem območju, na katerega ta prah vpliva, in s ponovno vzpostavitvijo dejavnosti je iz tega območja reke življenje ponovno izginilo. Kot je ob zadnjem onesnaženju povedal Bertok, bi morala vsaka gospodarska dejavnost, ki se nahaja na tako občutljivem območju, imeti uvedene ustrezne zaščitne ukrepe, da je bil vpliv na okolje kar se da minimalen. Kot je še dejal, so pričakovanja in zahteve ribiške družine in ostalih organizacij, da se okolja ne obremenjuje. Mi zahtevamo, da se okolja ne obremenjuje več, kot je to potrebno. Nismo pa proti gradnji drugega tira, nismo proti kamnolomu Griži, nismo proti ostalim dejavnostim, ampak pričakujemo, da se dejavnost izvaja tako, da se okolja ne obremenjuje prekomerno. Kakorkoli, gradnja drugega tira vztrajno poteka naprej in sledi zastavljenim ciljem. Dejstvo je, da gradnja nove proge prepotrebna za gospodarstvo države, in dejstvo je, da v pokončani gradnji obremenitev okolja manjša, kot če bi glavni tovorni promet še naprej potekal po cestah. In če projektni svet za nadzor nad izgradnjo drugega tira ocenjuje potek izvedbe gradnje kot zadosten, projekt drugi tir, ali tisto, kar danes imenujemo projekt drugi tir, se vodi, mi smo rekli, zadostno. Od vrednosti od 1 do 10, 6, 6,5. Kaj to za nas praktično pomeni? Za nas praktično pomeni, da se obvladujejo po dolgem času roki in da se obvladujejo zadovoljivo dobro stroški. Hkrati pa tudi zahtevki izvajalcev, naravne danosti, kot so jame in podobne zadeve. Zato lahko z neko dovolj veliko mero verjetnosti govorimo, da bo projekt gradbeno-inštalatersko končan leta 2026. So še vedno več kot aktualno opozorila organizacij k preudarni izvedbi gradenj na način, da ob tem ne trpi že tako občutljivo okolje. To je za danes z naše strani vse. Prihodnji teden si bomo ogledali še teme iz druge polovice leta. Lepe praznike!